Pozdravljeni v Kviki kvizu, kjer bosta Jan in Gaja skušala dokazati, da veste kaj o zdravju in imunskem sistemu. Jan, nazadnje te je Peter v Kviki kvizu odlomil. Ali si danes kaj bolj pripravljen? Mislim, ful hvala za tvojo nepristranskost, s to izjavo, tako da vem, da bom dobil spet najlažje vprašanja tukaj. Okay. Gaja, ti pa si nova članica Osvežilne fronte in danes si tudi prvič na Kviki kvizu. Misliš, da lahko premagaš Jana? Jaz hočem iti domov. Gaja, klasična trema. Ker imajo dame prednost, začnemo z Janom. Jan, kaj zdravi nefrolog? Nefrolog. Nefro, ne vem. Gaja? Tisti, ki ne znajo refrenov. Ne, nič od tega ni pravilno. Pravilno odgovor je ledvice. Gaja, kaj zdravi endodont? Nekaj zobnega. Nekaj zobnega sprejmem kot pravilno odgovor. Zdravi zobe. Točka za Gajo. Jan, besedilo katere pesmi je tole? Gre za pesem, ki opisuje neko bolezensko stanje in gre za prevod iz angleščine. Jaz ga bom prebral v slovenščini. Nikoli ne veš, koliko te ljubim. Nikoli ne veš, koliko mi je mar. Ko te objamem, dobim denar. You never know how much I love you. You never know how much I care. Fever. Če lahko zapoješ pravilno pesem, dobiš še eno dodatno točko. Se pravi, melodijo si že... I never know how much I love you. I never know how much I care. When you put your arms around me, I get the fever that's so hard to bear. You give me fever. Fever. Bravo, to je bravo, Jan. Odlično, dobiš še eno dodatno točko. Trenutni rezultat, 2 točki za Jana, 1 točka za Gaja. Prvič vodam. Zakaj jaz pri zobarju nisem rabila nič 5? Pa bi tudi dodatno točko dobila. Me veseli, da si vprašala, Gaja, ker tvoje naslednje vprašanje je zelo podobno temu, ki ga je Jan ravno kar imel. Besedilo katere pesmi je tole. Opisuje možen način prenosa virusa in gre seveda tudi tukaj za prevod iz angleščine. Nocoj čutim, kako prihaja po zraku. O, Gospod. In na ta trenutek sem čakal vse življenje. O, Gospod. O, Gospod, to je nek gospel, ali kaj je to? Ne. Lahko prosim nehate si pomagati. Rabimo naslov komada. Lahko sem še enkrat. Seveda lahko. Nocoj čutim, kako prihaja po zraku, o Gospod. In na ta trenutek sem čakal vse življenje, o Gospod. Lahko prosim nehaš pomagati. Ne, nič mi noče pomagati, sem pogovarjal se sam s sabo. Ne vem, res ne. Sem že dala. I can feel it coming in the air tonight. Oh, Lord. Oh, in to je pravilen odgovor za Jana. Naslov tega komada pa je... To je pa zdaj težko. To je Phil Collins. To je Phil Collins, da je to drži. Ta del ne bom rekel, samo povej mi en del tega besedila, ki je tudi pravilen odgovor za naslov. I can feel it coming in the air tonight. Oh, Lord. Tonight. I can feel it. Ne, žal ti ne morem da točke. Pravilen odgovor je In the air tonight. Gaja, ti boš zdaj prva na vrsti. Ogledali si bomo odlomek enega filma, na to pa boš morala odgovoriti na vprašanja. Režija, dajmo. Zebe me, Jack. Tebe zebe, školiko šele mene zebe. Ni nič prostora na vratih. Ne, Jack, čutim, da odhajam. Rada te imam. Ti boš preživela, boš videla, ko si na vratih, a ne? Kaj pa, če se malo stisneva? Veš, res so mala vrata. Ne čutim svojega telesa, Jack. Ja, ti boš preživela, ne skiri se. Mogoče, če se malo premakneš v levo, bo pa lahko gor pridem jaz. Ampak ta poza mi res paše. Če malo mogoče premakneš desno roko, pa bom gor splezil. Pa glih desne ne morem. Ampak obljubim ti, da bom danes preživela. Itak da boš, če si na vratih. Gaja, najprej prvo vprašanje, za kateri film gre? Ja, se bi rekla Sreča na vrvici, ampak bom raje rekla Titanik. Titanik je pravilen odgovor. Iz katerega lesa so bila narejena vrata v filmu? Bukovega. Narobe, Jan?
Hrasta. Pravilen odgovor, bravo, Jan. Gaja, kako se reče bolezenskemu stanju, ki se zgodi človeku, če je dolgo časa v mrzli vodi? Ozeblinitev. Jan, bliz, ampak ne, Jan. Podhladitev. Podhladitev pa je pravilen odgovor, bravo. In ponovno Gaja, katera dva igralca sta bila predvidena, da bosta v filmu Titanic igrala lika Rose in Jacka? Al Pacino pa Polona Juh. Ja, to bi bil zelo dober odgovor, žal nepravilen. Jan? Vse, kar bom naredil, je bom ugibal in niti ne bom probal. Niti ne boš probal? Ne. Ok, pravilen odgovor bi bil Gwyneth Paltrow in Matthew McConaughey. Ja, neverjetno, ne? Najslabši rom-com ever bi bil. Lej, to je bila izbira. Gaja, še zadnje vprašanje. O čem je med snemanjem prizora razmišljala Ajda? O tem, kaj bo jedla za kosilo čez 2 uri. Blizu, Jan? Da ta vrata ful niso udobna. Ne, bilo je malenkost bolj banalno od tvojega in manj banalno od tvojega. Kako močno jo lulat? To je pravilen odgovor. Žal za enkrat rezultat 2 točki za Gajo, 5 točk za Jana. Jan, zdaj si na vrsti ti, pogledali si bomo odlomek iz ene serije. Režija, prosim. Šahmat. Ne spet. Tvoj razvojni stopni bolj ustreza, človek ne izzi se. Živa. Čau. A imate mojo pošto? Kako je bilo na obisku pri starših? Grozen, vsi so zboleli. Zbolel? No, pa smo tam. Kdaj so se pojavili prvi simptomi? V petek? V petek, kdaj, dopoldne ali popoldne? Ne vem. Razmisel, ženska, kdo se je useknil in kdaj? Wow, to je bilo pa ekstremno dobro odigrano. Jan, za katero serijo gre? O, ne. Ne vem, daj mi sekundo, Rok. Sekundo boš še imel. Da so vsi smešni, no? Ja, bravo. Kao, pametni, vsi pametni. V redu. To je The Queen's. Gaja? Ne, no. Kako? Vem, Ok, pravilen odgovor je Big Bang Theory oziroma Veliki pokovci. Ne moram verjeti, da na to vprašanje. Jan, naštej imena vseh 3 likov v prizoru. Sheldon, obviously. Potem je bila ta punca, ki je Penny. In pol je... Kdo je pa ta, ki je najbolj beden, ki ne zna igrati? Damjan. Očala ima... Slovenski kraj, nekje, mislim, da v bližini Prekmurja. Sergej. Portorož? Kaj je Prekmurja, to je čez drug. Jaz ne vem, kako ne ti zares pomagam. Gaja, če uganeš ta tretjega, dobiš tudi 1 točko. Primož. Ne, Jan, res bi ti dal pravilni odgovor, seveda, Lenart, žal ti bom dal... Ne boš dobil noben. Ja, to šel, Lenart, ja. Naslednje vprašanje. Kako imenujemo človeka, ki se boji bacilov? Germofob. Pravilen odgovor, točka za Jana. Iz katere zvezne države je Sheldon? Kentucky. Ne. Ne, nimam pojma, ne vem. Ti lahko ti pomaga na to verjetno Janova najljubša zvezna država v Ameriki. Poznam ga točno 3 ure, tako da nimam Jan, pojma. a bi ti povedal? Texas? Texas je pravilen odgovor, ampak točke pa ne boš dobil. Katero šahovsko figuro je v prizoru premaknil Sheldon? Mislim, da je tekača premaknil. To je dober mislim, ampak Gaja, kaj pa ti rekla? Konja. Nič od tega ni pravilno, pravilen odgovor je seveda Bela kraljica. Zaključili smo Quickie quiz, Gaja je zbala neverjetnih 2 točki, Jan pa 6 točk, kar pomeni, da je zmagovalec našega Quickie quiza. Jan, bravo. Čestitke tudi tebi, Gaja, super si se odrezala. Jan, ti si pa zmagal, tako kot si zaslužil. To je bilo vse v tokratnem Quickie quizu, se vidimo naslednjič. Čau. Čau. Moje. Zdaj, da bi te naši gledalci bolje spoznali, smo zate pripravili 3 najbolj ključna življenjska vprašanja. Jaz ti bom vse 3 prebral, ti pa potem kar odgovoriš vse naenkrat. Prvo je, če bi si dala narediti tetovažo, kaj bi bila, kaj je tvoja duhovna žival in če bi bila superherojka, kaj bi bila tvoja supermoč? Prvo je bilo katero? Tetovaža. Dala bi si verjetno nek... veš kaj bi si naredila? Dala bi si napis Imaš ta life. Nice, ok. Nekam, tle, kaj ura, da vsakeč pogledaš, pa imaš tako... Tvoja duhovna žival je? Slon. In če bi bila superherojka, kaj je bila tvoja supermoč? Bila bi nevidna. Bila bi nevidna, odlično.